Okay, lahko? To je vedno pa ne, moraš paziti, ker potem vedno, ja, ne, le spet, le. V glavnem, lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Znotraj nazvan, podcasta, ki ga delamo z in za Extreme Vital. Ta epizoda je res tako zelo, zelo posebna. Ne, da druge niso bile, ampak je zadnja v letu, pa prva, ki jo boste vi videli. In zato, ker je prva, smo goste povabili res, ja, enega, ki je bil velikrat prvi, in se nadejamo, da bo res ta epizoda zanimiva, ampak brez pritiska. Lepo pozdravljen, Jakob Fak. Hvala lepa. Evo. Tako, ujeli smo se, evo, zdaj tik pred novim letom. Povej mi, kako to, da si tukaj, torej doma na domačem terenu in ne v kakšnem središču oziroma kje, da bi se pripravljaš na kakšno tekmo? Vse v bistvu, zdaj, ko je sneg, imamo odlične pogoje na Pokljuki. In večinoma vse ekipe probajo biti zdaj čez praznike doma, da se malo spočijo, da vidijo družine in da se nekako bolj sproščeno pripravijo na nasleden mesec, ki bo skor cel tekmovalen in potem še na olimpijske igre. Zdaj bo dva meseca, bo kar pestro in se je treba malo spočiti, nabrati zagon, energijo in potem iti na delo. Okay. Kako izgleda ta počitek pri vas zdaj sred sezone? Kako izgleda? Je to tako full-time regeneracija ali ni čistko? Ne, to je v bistvu tak full-time trening. V bistvu. Ja, okay. Ja, spočiješ se pa tako, da si načeloma doma, da si malo, ne vem, nekako vsi, ki smo doma, smo malo bolj pomirjeni, ni neke napetosti, tudi ljudje, s katerimi preživljaš večino časa na pripravah, pa to tudi moramo iti malo na stran, pa da pol spet pridemo vsi dobre volje nazaj, da lahko tudi kot skupnost dobro funkcioniramo, da tudi, če pride kakšna kriza vmes, da se to laže, gre skozi to, tako čist na psihološki ravni. Jaz sem hotel zdaj čisto na drugo smer, ampak si me tele zdaj dubil za enim vprašanjem. Koliko pomembna je ta dinamika, ko si ti dejansko na poti z ljudmi, ki pač niso tvoja družina, ampak vse na nek način so? Ja, nekako. Meni se zdi, da v športu se ljudje zelo hitro povežejo. Navežejo en na drugega in da je tukaj je pomembno, da si zaupamo več ali manj. Vsi vemo o vsakemu vse. In je tukaj fajn, da če ima kdo kakšne težave doma ali karkoli, da to doma razčisti in potem pride neobremenjen na priprave. Pa tudi, če pride s kakšnim problemom, vedno kot ekipa probamo to nekako premlet rešiti, ker konc koncev tudi, ne vem, v štafetnih tekmah eni druge rabimo in delamo eni za druge, delamo kot ekipa, konc koncev predstavljamo državo kot reprezentanca in tukaj je treba dati svoj maksimum. Tako da probamo biti taka druga družina v bistvu. Ok, pa ti zdaj, lej, kakorkoli obračava, si malo že med najstarejšimi tekmovalci. Ja, ja. Ja. A pridejo tekmovalci do tebe, mislim, se pogovarjate bolj športne zadeve, pa tako, kako, ne vem, prepraviti smučuje take zadeve, ali bolj te kondicijske, ali so tudi kakšne mogoče take osebne, ki se pa treba, ne vem, ne, tako. Pa tako bom rekel, kot vsi moški, a ne, se mi zdi, da vedno je neko rivalstvo v spredju. Ne? Tako da na ta način probamo en drugega motivirati in vedno, karkoli počnemo, pač probaš biti najboljši v temu. Ne? Če igraš igrca. Ne? Aha, je skozi pa to? Ne, ni skozi. To je zdaj. Mislim, to je pač ena taka zadeva, ki ni treba se toliko fizično matrati, pa vsem lahko tekmuješ. In glede na to, da smo vsi zelo tekmovalni, je vsemu, ker tudi nekaj, ki pojma nimaš, pa začneš igrati, hočeš zmagati. Ne? Okay. Tako da je zanimiva atmosfera. No? Lepo, lepo. Povej mi še, kaj, naprimer, kaj potujete, kaj ste naokrog. Nekje sem prebral, da ti si napisal oziroma rekel, da si zelo rad sam. Da imaš, rabeš, oziroma, da se človek more navaditi. Ok. A ti boš še domov zdaj, ali kako? Ne, v redu. Da se človek more navaditi biti sam in pa, da ti to zelo veliko pomeni. Kako mogoče v takmu vrvežu nekje sred sezone, aj mogoče zdaj to ta trenutek, ki je zdaj, ki si z družino, da se to omeniš,
ali kako pa to rešuješ, naprimer, ker ste pa, ne vem, kje v tujini? Ker si v tujini, to malo teže narediš. Konc koncev, ker si nekako od doma, pa hočeš imeti družbo. Ampak, ko pridejo enostavno momenti, ki se mi zdi, da človek rab sam sabo se pogovarjati, ne? In biti sam nekje in zato glede na to, da večino časa smo zunaj v naravi, da mi imamo idealne pogoje za to. Da se nekako greš na svoje in da uživaš v določenih momentih, ki so taki bolj pravlični. A je med sezono čas za to, da v bistvu ti greš van, pa naprimer med treningom samim doživiš ali pa poloviš take trenutke? Je to še mogoče, mislim, ko jaz si predstavljam, da ti vaši treningi so naporni, intenzivni, puls je visok. A je možno v takih okoliščinah doživeti, naprimer, zasneženo pokrajino? Pa... Ne, v takih ne. Ja. V takih ne, ker takrat je nekak... V bistvu dobiš, kakor da imaš plašnice, ne? Na očeh in enostavno prideš v nek drug segment in tudi pač um in telo takrat nista pripravljena za, bom rekel, taka bolj globoka premišljenja. Ko pa imaš, ne vem, kakšen raztek popovdana, ne, čez jutraj delaš intervale in potem je treba telo umiriti in popovdan greš še ven, da lahko lepo regeneriraš po temu. Pa če se slučajno zgodi, da pada sneg, da je že skoraj tema zunaj, potem lahko res uživaš. Ne? In tudi to so taki posebni trenutki, ki te napolnijo tudi tako kot človeka. Se mi zdi, da vsak posameznik, če... Ne vem, meni je to tak mogoče perfekten ambijent, ki sneži, ne? Se veš, da pač tudi vsi šumi so zelo potihema. Ne? In zadušeni. Ja. Tako, zadušeni in pač tisto, da tudi čutiš, da snežinke ti padajo na obraz, ne? Da se topijo tam. Ne vem, nekako... To je za me tak idealen scenarij za sprostice. Ne? To mi je bolj kot kjerokoli morje ali pa karkoli drugega. Ne? Mm-hmm. Da jaz sem pač na smučkah, ki jih imam najraja, ne? Se pravi, da ponavadi, če je to tudi klasična tehnika, ne? Da se tako sprehajaš po gozdu in da to čutiš, je idealno. Tukaj se mi zdi, da imate vi kaj en tak privilegij. Ok, pustimo zdaj tekme, pa tiska greš na polno, ampak se mi zdi, da, glede, to sem hotel vprašati, da še vedno obstaja neki tak mogoče romantični trenutek, momenti, ki se umiriš, ko si nekje popolnoma druge, ne vem, predstavljam si Pokljuka, tik preden se zvečeri in greš lahko in imaš v bistvu progo ali pa terene samo za sebe. Ja, to je, tukaj smo privilegirani, moram priznati. Obstaja ta tekmovalni del, ampak tudi obstaja ta, ki lahko najdeš kar lep mir. A je v bistvu v takih trenutkih greš v bistvu se vrneš na začetek v neke poti, kjer si začel laufati, da se, ne vem, jaz, ki sem bral neke tvoje te začetke, ki so bili, sem jih doživel, ne vem, mogoče sem se bo slišali nenavadno, ampak tako kot blago, tudi tako glih neke romantične, pa tako take polnokrvne, ne vem, kako ste ležali, pa ste se mogli umikati, ko se strelali, pa to, a se vrneš v bistvu tja? Mislim, greš kot tekmovalec, ko se mogoče znajdeš v kakšnih mogoče situaciji, zasičenosti, ti ne gre dober, kam se vrneš, oziroma kam greš iskati neke svoje moči ali pa navdih? Ja, v bistvu jih vedno moraš po meni iskati v svojih začetkih. In vedno pride do tega, da nekako v želi, da bi napredoval, pa skozi iščeš neke razloge, zakaj lahko bi to bilo boljš, lahko bi to bilo bolj narejeno ali pa imel kakšne še boljše pogoje. Ampak če se pol vrneš nazaj na tisto, kar te je v bistvu, kar je spodbudilo tebi željo, da se sploh ukvarjaš s temu, ta romantika, ne? Se pravi, da takrat, ki nisi imel nobenih pogojev, imel si samo neko osnovo, neke smučke, palce pa čevle, ne? Pa spodaj trenerko oblečeno, ne? Nač drugega, pa mogoče niti rokavic nisi imel. Takrat, če se vrneš na to, potem spoznaš, zakaj si v bistvu tam. Ne? In da si rečeš, lahko v tem vsemu, kar zdaj imam, lahko samo uživam in to izkoristim, da bom čim boljši. Tako da, ja, začetki so bili zelo skromni, ampak
jaz sem zelo ponosen na njih in, in ne bi spremenil čist nič od tega, kar je bilo. Ker po eni strani je mogoče, kar se dostkrat zgodi v, bom rekel, bolj razvitih reprezentancah, je, da mladi prezgodaj pridejo na preveč visok nivo oziroma preveč trenirajo in potem v kritičnem obdobju, ki bi mogli dati več od sebe, takrat ne morejo več. Mhm. Ker se mi zdi, da ti si vsejen mogel prehoditi, ne bom rekel Trnovo pot, ampak eno tako pot, ki te je v bistvu ukalila, naredila, nekega, bova rekla, izostrila karakter za pač največje tekme. Ne? Ampak se mi zdi, da glih, zato se mi ta začetek toliko všeč, kar je tako, vse se mi zdi prav, da je bilo. Ja, ne? na koncu, kaj pogledaš, mogoče se zdi, da je vse bilo, da se vse išlo tako, kot bi se moglo. Ne? Ampak po tej poti doskrat prideš pač do momentov, da si mogoče misliš pa, pismo, je vredno tega, ne? Ampak moja želja, ta strast, ta romantika tega vsega je bila toliko močna, da mi karkoli je v bistvu prišlo na pot, sem jaz lahko šel čez to ali pa okoli tega. Tako da vse se da. Ker pa sem razumel, v nekem trenutku si se ti mogel odločiti, ne, tam na koncu srednje šole, potem ki je bil študij, mislim, da si turistični menedžment opisal, da takrat je bil tisti nek tak ključni trenutek, točka, ki si rekel, ok, ali je bilo kdaj drugič ali kakorkoli. Mislim, takrat je bil moment, da si temu posvetil življenje. Tako, ja. V bistvu sem tudi zaštartil na ta študij, ampak v enem mesecu sem ugotavljal in gledal tisto okolje, se pravi, jaz sem pač prišel iz nekega bolj hribovitega dela, iz neke zime sem prišel v Opatijo oziroma Ičiče, ki so še palme rastejo, ne? In ne je bilo prav tako. Sem rekel, čak malo, to tle pa to ni za me. Ne? Čeprav sem imel željo pač seveda doštudirati pa vse, ampak ko sem jaz en mesec se nahajal, ne vem, pač v študentskem domu pa to, pa sem rekel, jaz nisem to navajen, ne? Jaz sem bolj tam, moje mesto je bolj v gozdu, pa da tam tečem, tam sem jaz, ne? Tle se pa enostavno nisem najdel in sem takrat sklenil, da bom naredil vse, da bom čim boljši v tem športu, oziroma da bom pač poskušal vse narediti, da nekaj naredim iz sebe. Želja je bila velika, ne? Takrat sem še tekme svetovnega pokala gledal samo na Eurošportu in to je bilo tako zelo daleč, ne? To je tam nekje, ne? Jaz sem pa tukaj. Tako da ja, bilo je izredno težko, ampak osnovo sem imel, ne? Imel sem tekaški klub, imel sem podporo staršev, čeprav tako, ni enostavno staršem povedati. Glih, to sem, ta podpora staršev je bila tako simpatična, ker si rekel, če bi to starejši brat naredil, bi bila ful večja štala. Pa. Ja, ne vem, nekako pač prvi otrok mora iti bolj po regalcah, ne, drugi otrok, že pri sebi vidim, kako je, ne. Aha, ok, ja. ja, drugi otrok vedno pač vidi, kje so meje in laže v bistvu manevrira skozi to življenjsko pot. Tretji mu je pa itak najlažji. Ne vem, to bomo videli. Ja. Ampak ja, ti si mogel, si rekel, klub si imel, s podporo staršev si imel, ampak vsem, ne, prihajal si iz enega relativno majhnega kraja, iz nekje, ki ste se, v bistvu se vse skupaj čele postavljali, ne, če sem prav razumel, se si sami, ste si proge štamfali, deloma delali. Ja, tako na noge, ne, ker je nepojmljivo bilo že tukaj v Sloveniji, ne, če si šel čez mejo. Proga je bila narejena z ratrakom takrat, ki je bila tekma, ne, in to je bilo enkrat na sezono, ne. Okay. Je naš klub imel tekmo, gostil tekmo in to je bilo to, ostalo smo vse. In pol, glede na to, da smo, takrat so bile zime take, da po zimi je dostkrat padala, ne? Ja, pa velik. Tako da smo tudi včasih trenirali sam, ker so pljužali cesto, ne, pa niso nič posipali, smo po cesti laufa. Aha, ok. Ker je bilo toliko snega, spucati se itak ni dal do konca, tako da sem vse podlage dal skozi. Ampak jaz sem neizmerno užival v temu. To je bil moj kraj, poznam vsak konc mesta, vsak meter mesta, vsako bližnico po mestu, vse ceste, okrog, gost, še zdaj poznam, če zamižim,
Točno ne vem, kam lahko laufam, koliko minut. Tako da, ja, nekak za to idealno, ne? Če si skromen, pa če ne iščeš ne vem kaj, se da. A se med tekmami, na primer, se si rekel, da imaš plašnice, pa da je tako res vse posvečeno temu rezultatu, a se kdaj tiska res ne gre, ali kakorkoli, kakšen preblisk tako tega se ti prpele, ali... Imaš, vse sorte se dogajajo, ja. Vedno, a ne, pač se mi zdi tekmovati na vrhunskem nivoju, ni enostavno, ne. In imaš vzpone in padce, ne, ker so pač sestavni del vsega. Seveda si vsak želi tiste občutke, ki jih doživiš, ki zmagaš tekmo, so res izredni, ne, in vsak rata oziroma hoče biti odvisen od tega, ne, ker je res dober feeling. Ampak ni, po drugi strani je pa šport toliko fera, ne, da ti ne da, da se tudi sam zavedaš, da življenje ni samo pač nekaj sladkega, ne, da moraš dati tudi nekaj težkega skozi, pa tudi kakšne padce. In tisto, kar je pomembno, pa zdaj že milijonkrat povedano, da se vedno pobereš, takrat, ko padeš, ne, to je najbolj pomembno. Valjo, a je kakšen spomin mogoče iz teh tvojih, tukaj pač, ne vem, zakaj se vedno nazaj vračam, ampak tako mi je to, ta zgodba mi je res tako, a veš, čista, ne, ni nekaj, da bi se nekaj ustvarjali nekega šampiona, da so ga gradili, da je bilo tako, ampak je to res neka taka lepa zgodba, pa me zato zanima, a je še kakšen, vpisu še spomin, da ste laufali po teh zaplugom oziroma, ko so plugi, a je še kakšen tak spomin mogoče, ki se ga spominjaš, da je tako res, da ga nosiš sabo, pa da ti je tako res? Ja, v bistvu, mislim, en takih je recimo, ko smo začeli z biatlonom, ne vem, če si to omenil že na začetku, ker v bistvu smo imeli, jaz pa brat, sva imela eno puško, ko on je 2 leti starejši, pa sta bila še 2 fanta v klubu, tudi en starejši, en star tukaj, ko jaz, pa sta ona 2 imela drugo puško in še ena punca je bila z nami, ki je imela svojo. In potem smo mi šli na prvo mladinsko svetovno prvenstvo recimo. In smo pol pač 2 imela eno puško, ne, in smo skupaj nastreljevali in pol tako tekmovali, tako da to so take stvari, to je športna romantika, ne, to ni tako, da ne bom zdaj prost, nobenega preseravanja, ali pa, ko smo začeli trenirati, smo imeli tarčo na eni nivi in pač tekli smo s tekaškimi rolkami po cesti in pol pač nismo se na nivo ulegali, ampak eno deko vrgali na cesto, pa si šel streljati, zdaj tisti domači so vedeli, ne, da tam treniramo, ampak če je kdo kakšen tujc prišel, ne, pa mi je bilo čuden gledati, da nek otrok s puško leži na cesti, pa se mora ustaviti, ne. Tako da, tako romantično, no, v glavnem. Nekje sem zasledil, da si rekel, da je v bistvu otrokom iz manjših sredin, ne, mogoče se lažji prebiti ali pa uveljaviti, kakor nam mestnim srajcam, no. Ja, se ni bilo mišljeno nič. Ne, ne, da bi s prstom kazal, ampak se mi zdi zanimivo razmišljanje, no. Ja, nekako sem sklepal po sebi, mogoče tudi, da če nimaš vseh idealnih pogojev, da se boš mogel biti pripravljen se izboriti za nekaj. In mogoče si boš to želel več kot nekdo, ki ima večino stvari postreženih. Tako da to se mi zdi neka prednost. Po drugi strani, ne vem, pa če tudi otroci na vasi so bolj navajeni fizičnega dela, to je pač tudi nek fizičen napor in konc koncev je to lahko korelira. Delovne navade, a ne, spravo, da si pripravljen trdo delati, da boš prišel do nekega rezultata. Ja, pa po mojem to, da nimaš očeta, ki te pele nekam za vsako stvar, da moraš iti sam, pa take stvari, mislim, to dejansko, da si se moraš potruditi za praktično vsako stvar, ne? Tako, pa tudi, ne vem, od osnovnih nekih delovnih navad, ko pade sneg, ga greš spucati, ne? Čakaš, da ga plug umakne, ko ga ne bo, nikoli ga ne bo, ne? Ali pa boš z mokrimi čevlji do šole prišel, ne? Oziroma, pač cesta bo splužena, ampak do ceste je pa treba tudi nekako suh prideti. Če pa splužeš, boš pa suh prišel, če pa ne, pa ne boš, pa tudi, da si navajen trpeti. Ja, ker pa to lahko že preneseš, ne, če boš treniral, rečemo, in no, če se poenostavlja nekoliko ta proces. Ful me je zanimiv, ker si rekel, da ste bili z bratom pa z ekipo na mladinskem prvenstvu. Kako ste vi, mislim, a je bilo ful tako, so vas kaj čuden gledali, kako je bilo prideti nekam? Pa mislim, da
Ja, mogoče so nas čudno gledali, ampak bistvo vsega je bilo, da smo mi gledali druge otroke, mislim druge otroke, to so že bili mladinci, kaj delajo, kako delajo, kakšno opremo imajo, kaj bi mi lahko drugače delali, da bi bili boljši. In, tako da smo večino časa, tako kot recimo moj prvi nastop na svetovnem pokalu, ja, tudi, ker sem samo opazoval, ker se nisem niti ogrel za prvo tekmo, za prvi nastop. Ja, toliko je bilo enih zvezdnikov okrog mene v tistem majhnem štartnem prostoru, ki so se ogrevali, pa iztegovali, pa gledali puško. Jaz sem pa gledal samo okrog, tako da sem vesel, v bistvu, da sem sploh prišel do štartne hišce in štartov. Razumem. A pa si imel kaj treme takrat? Ja, takrat sem imel tremo. Takrat sem imel tremo, ampak zelo hitro sem se znajdel v temu. Zelo hitro sem videl, sem začutil, da je to, da tam biti na tem tekmovanju, da je to nekaj, kar je, za kar jaz mislim, da sem narejen. Aha. Kdaj bi tist trenutek, ki si pa rekel, ok, jaz sem pripravljen v tej sredini, ne? Torej, v sredini, ki sem imel zdaj vedno, ki si rekel, prej gledal po Eurosportu ali pa bil en del tega, zdaj, ko si bil kot, ne vem, tako z velikimi očmi, se skupaj gledal, kdaj pa je bil trenutek, ko si pa ti rekel, ok, zdaj bo te pa vi videli, ne? Ali je to sprot prišlo, ali... Ja, mislim, da takega momenta nikoli nisem imel. Jaz sem vedno imel blazno, bom rekel, veliko spoštovanja tudi do vseh svojih nasprotnikov. Je to ni bilo mišljen tako, ne? Ja, razumem. Ona pač odločnost, da si lahko glih to, kaj veš, oziroma... Tudi, ja. To gre nekako, ne vem, tudi ko sem začel trenirati slovensko ekipo, ne, sem tudi prej veliko treniral, ampak tukaj je bilo še nekaj drugače, še nekaj več. Bila je neka jasna struktura samega treninga, zelo, zelo dobro tempirano vse. Tudi veliko ur, zelo zagnana, motivirana ekipa, od mlajših do starejših. Ne. Vedno sem nekako se lažje v bistvu jaz ujel s starejšimi. Uh-huh. Po eni strani so bili moji vzorniki, po drugi strani so pa, tako je po moje, verjetno bilo tudi za njih zanimivo, ker so imeli enega mlajšega, ki ga lahko malo zbadajo, pa to, in pol, pa če nekaj časa trpiš, pa se pa že začneš upirati. Tako da tudi na tej taki, na psihološki ravni začneš in tudi na samem treningu, po moje na začetku so vsi sam gledali, so rekli, pa kva ta dela tle, ker pač nisem bil ne vzdržljiv, ne nič. Ne. In vedno je bilo za njih to, če bi šli z mano, po moje prelahek trening, ampak jaz sem se pa boril, ne. Sem rekel, okej, korak po korak, pa bom že prišel nekam. Okay. A ti je bilo težko iti, v bistvu, ko si enkrat, koliko jaz, če prav razumem, pa me poprav, ko si bil, v bistvu, preden si začel trenirati ali pa postal del slovenske reprezentance, si moj bil bolj vezan na domači kraj, pa se pa prihajam, vračam, ampak ko si šel pa pač, enkrat, ko se je začel pa zares, oziroma prej ni bilo, ampak ko je začel slovensko reprezentanco, se mogel pa preseliti, ne? Ali kako, a ti je bilo težko iti, zapustiti, postati pač iti v širni svet, ali kako se temu reče? V bistvu niti ne, ker takrat sem se odločil, sej tudi prej sem hodil na priprave, ne sicer toliko pogosto, ampak nekako sem videl, da je to nekaj, kar jaz, v čem uživam, ne? In vedel sem tudi, da moram iti kdaj na boljše pogoje za trening, da bom več treniral. Konc koncev, jaz, ki sem bil doma, recimo, ki sem še hodil v srednjo šolo, jaz sem treniral enkrat na dan. Zjutraj sem šel v šolo, potem sem prišel domov in pojedel na hitro. Moje sem imel vmes, ko avtobus prišel, pa da odhoda na trening je bilo 20 minut. Se pravi, da se preoblečem, pojem nekaj in že grem na drug trening. Okay. Mislim, na drug... na drugo lokacijo, oziroma na trening. Ja. Tako da, takrat sem treniral enkrat na dan, ko so bile priprave, sem lahko treniral dvakrat na dan. In to je bilo bistvo, zakaj sem pač tudi hotel iti ven na priprave. Ni mi bilo treba pač takrat iti v šolo. Ne? In sem lahko pač cel dan posvetil temu, kar najraje počnem. Ko sem pa bil doma, mi na pamet ni padlo, da ne bi šel recimo v šolo, pa da bi treniral dvakrat na dan. Vseeno, sem pač imel šolo nekako
Ja. Saj srednjo šolo moraš narediti. Okay. Rekel si tudi, oziroma videl sem, da si rekel, da pri biatlonu je v bistvu, ko si ti v nekem fokusu, torej, pač si v nekem dejanju, zoni, rečemo, da se ti takrat vse sestavi, da ti je takrat vse jasno, da ti je takrat to. Ja. Ne? A je še vedno tako zdaj, ko imaš družino, oziroma se to z leti kaj spremeni, ali je ti tam še vedno nekje, kjer si pač tako 100% izpolnen? Tam ja, tam definitivno ja. Tudi doma, tisto, ki v bistvu enkrat rataš družinski človek, saj tako je bilo pri meni, dobiš čisto eno drugo dimenzijo. V bistvu nekako tudi neko odgovornost, ker mogoče včasih zelo prav pride, včasih te pa malo mogoče dekoncentrira, ne? Ampak tukaj pač probam že od prvega otroka, se pravi 5 let, pač najdeti nek balans, ki najbolj meni odgovarja, se pravi, da se pač počutim dobro tudi, da nekaj dam družini, da sem tudi s temi otroci doma in tudi, da sebe tam še vedno izpolnjujem kot športnika. Ne? In da probam še vedno, kljub temu, da sem že 34, da probam biti čim boljši, kakorkoli časa se bo dal. Mhm. In tu sem te v bistvu vprašal, 2 stvari imam še zdaj, ki gre počas proti koncu. Ena je, ker v bistvu ko športnik se približuje koncu, ki ti je navajen enega načina življenja in je temu posvetil pač vse svoje fokus življenja in tako naprej. A te kaj zdaj že skrbi oziroma te kaj tako malo daje, že kaj razmišljaš, kako bo vnaprej, kaj boš počel in tako naprej? V bistvu niti ne. Niti ne, ker želim popolnoma biti posvečen tistim, kar zdaj počnem in biti čim boljši. No, konc konca še vedno na par sezon mačno. Da tako, ja, ne, ampak kljub temu, ker se mi zdi, da takoj, če začneš razmišljati že v neko drugo smer, a ne, saj sam sem tak, da če to počnem, o tem razmišljam, ne, in tle probam pač posvetiti vso svojo energijo. Če bom pa začel razmišljati o nečem drugem, kaj se bo dogajalo pol, bo zame osebno sem taga mnenja, da mislim, da ne rabim to početi še zdaj in da še vedno sem lahko fokusiran samo na tisto, kar zaenkrat znam še vedno najbolj delati. Cool. Že treniraš, a si zdaj, kjera sezona je to tako, tvoja tekmovalna, če pogledamo vse skupaj? Ker zatem se skriva recimo, vprašanje. No? Ja, ja, no recimo, če pogledamo svetovni pokal, sem štartil 2-6. Pol 1-8 ali kako? 1-8. Ampak zanima me, ti si tako na najvišjem možnem nivoju že skoraj 20 let tekmuješ. No? Tako, kako je možno, tudi za nas rekreativce, ohraniti, da ne padaš, da prideš nazaj, da se motiviraš, da tako tako psihično, kot fizično ohraniš nek tak mogočen fokus, stojiš ob boku najboljšim in da si to zmožen narediti, no? Ja, ne vem, v bistvu nimam nekega posebnega recepta, ne. Jaz sem to, ja, nekako v sebi imam to, da imam ta šport tokrat, da v bistvu mi je to ena najljubša stvar, ki obstaja na tem svetu. In nikoli nisem imel preveč nekih raznih hobijev ali pa česarkoli drugega. Vedno mi je bilo samo to, ne. Samo to v glavi. In to me nekako izpolnjuje in sploh ne iščem. Ne vem, mogoče sem tudi tukaj po eni strani skroman, da ne iščem oziroma da ne doživljam vsega, kar ta svet ponuja. Enostavno sem se v temu najdel, v temu imam fokus in v temu uživam. Je tudi možno, da ti v bistvu šport kot takšen vrača nazaj? Da te v bistvu nekako zadovoli? Da ja, definitivno. Kako karkol, mislim, definitivno. Tudi, se pravi, to zadovolimo je potrebe po vsemu tistmu, kar jaz si želim v življenju in je to. A bi lahko rekel, da je v bistvu nekako outdoor narava, da je tvoja nekak pisarna oziroma tvoj delovni prostor? Ja, se tako je zanimivo, nekaj otroci odraščajo, pa pač tudi njihovi sošolci ali pa ne vem, kako se reče, če hodiska po vrtec. Kolegi iz vrtca. Kolegi iz vrtca, ja. Ne vem, kako se to že, ja, to sem vedel, kjera ja. Kategorija je to. Ja. No ja, in pol vprašajo, pa ta ati ima tam pisarno, pa aha, to, aha.
potem otrok vpraša, a ti imaš sploh službo, a ti imaš ti pisarno, a ne? In potem jaz tako ponosno pač lahko razkažem otroku, rečem, poglej okrog sebe, a ne? Vse, kar vidiš, to vse odati je pisarna, ne? Oh. In tako, jaz tako razmišljam, ne? Hodo. Še to, mogoče zadnje vprašanje. Kako pa njih v bistvu torej naraščaj, tvoje otroke, ki prihajajo, kako pa njim predstavljaš v bistvu outdoor, naravo, tako, ki ste zuni, ki ste tam, kaj... Ja, tako kot jo sam doživljam, ne, da, ne vem, meni je fajn v naravi. Jaz nekako nimam nobenega problema, tudi če dežuje po meni cel dan, ne. Nimam nekega onega. Meni je najbolj smešno videti ljudi na plaži, a veš, se pravi, prideš na morje, se mečeš v vodo cel dan in ne, pa začne malo dež padati, vsi bežijo z plaže, kada ne vem kaj pa, kada se kire padajo dobesedno. Ne. Yeah. Meni je to toliko smešno zavideti. Nekako, ka si cel življenje skozi zunaj, treniraš v vseh pogojih, ne. Nekako, mi nimamo nekega slabega vremena, da ne gremo ven. Yeah. Pač enostavno se primerno oblečeš, pa tudi včasih tudi to spusti, ne. Imaš pač 3 ure mokre noge, pa kaj, se nisi od cukra. In, ne vem, tako probam pač svoje otroke. Valjda, mogoče bojo večkrat prehlajeni, kot bi bili sicer, ampak, ne vem. Probal bi, rad bi videl, da uživajo v tej naravi to, kot jaz. Da enostavno, da jih to, da jim to da neko osnovo. Da vse ostalo je pač... nek bonus, ampak da je to neka osnova, da uživajo v naravi, da vse se mi zdi, da človek je izredno, ne glede na to, kaj vse imamo danes na razpolago, vseh teh pripomočkov, da so tako noge pa roke pa življenje v naravi, da je fajn. Oziroma neka povezana z naravo. Ja. Meni si, da se zdaj če dalje bolj vračamo nazaj. Ja, tako, a ne? Ja. Probamo naprej, pa gremo nazaj. Tako. Ja, tako je. Ej, Jako, najlepša hvala, da si vzel čas v praktično sred sezone, olimpijske, tako da jaz mislim, da imam jaz zdaj dovolj, da se greš izpočiti oziroma trening ali kakorkol. Res srečno naprej in to, kar traja, naj traja. No. Tako da, res. Hvala lepa, pa lep pozdrav vsem gledalcem. Tako. Pa tudi gledalkam. Vi nas pa gledajte še naprej. Mislim, da ta epizoda je bila spet ena. Wow, res krasna, veliko enih lepih misli, veliko enih krasnih zaključkov. Imamo tudi druge, poglejte, sledite nam, priporočite nas, pa se vidimo prihodnič. Ne? Tako da, čau.